Vsi vemo, kako pomemben je res dober odnos med bolnikom in celotnim zdravstvenim osebjem, ne le zdravnikom, ampak vsemi, ki sodelujejo na poti, ki ga pelje skozi vse postopke in procese zdravljenja. Tu v praksi, v klinični praksi, marsikdaj pride do kratkih stikov, ne nazadnje tudi zaradi teže bolezni, številnih preizkusov, ki jih prinaša zdravljenje in podobno. In bolniki se znajdejo v stiski ne le enkrat. Kako mu zagotoviti ustrezno pomoč in podporo? Prav imate, ta bolezen, zdravljenje in vse, kar pride zraven, je izjemno naporno. In mislim, da ima večina na vsaj eni točki stisko, ki pa vseeno večina bolnikov zmore super sama rešiti, no. Ko govorimo o telesnih stiskah, ker vseeno to naše zdravljenje je zelo naporno, telesno, je super, da bolniki redno poročajo o težavah, ki jih imajo, lečečemu hematologu, lečečemu onkologu. Ko pa pride do psihičnih stisk, ki so seveda ob vsem tem telesnem dogajanju, ki je res intenzivno, pogoste, takrat je pa prav, da se bolniki tudi s tem obrnejo na zdravstveno osebje, ker vseeno ima pa danes večina večjih bolnišnic in sploh oddelkov, kjer zdravimo levkemije, pa plazmocitome, pa ostale krvne rake, že svoje klinične psihologe. Nekateri celo psihiatre, tako da je prav, da se takrat bolniki tudi obrnejo na nas, oziroma da jih tja napotijo lečeči hematologi oziroma onkologi, tako da lahko še ta del stiske malo naslovimo, pa ga malo rešimo, ker vseeno potem zdravljenje malo lažje. Vemo pa, da je dostopnost do tovrstnih profilov, naj si gre za klinične psihologe ali psihiatre, pri nas slaba, zaradi pomanjkanja kadra. Kako se soočate s tem kot strokovnjaki na tem področju in kako pomagate poiskati obolelim pot iz takšnega labirinta, ko ne vedo, na koga bi se obrnili v času, ko čakajo na tovrstno pomoč? Jaz imam tukaj podatke za klinični center pa za onkološki inštitut, no. Se mi zdi, da tukaj so naši bolniki obravnavani redno, se pravi, že v nekaj dneh potem, ko potrebujejo podporo, ko zaprosijo zdravnika, medicinsko sestro, ko poročajo o stiski, to podporo klinično, psihološko in psihiatrično tudi prejmejo. Malo drugače je na primarnem sektorju, kjer so čakalne dobe, je bila pa v prejšnjem desetletju ena zelo dobra resolucija na področju duševnega zdravja, tako da je trenutno na specializacijah iz klinične psihologije ali pa psihiatrije oziroma pedopsihiatrije ogromno enih mladih strokovnjakov. Ki bodo delali v centrih za duševno zdravje. Tako, ti bodo delali tako v centrih za duševno zdravje, za odrasle in za otroke in mladostnike, kot tudi v bolnišnicah in na terciarnih ustanovah. Tako da mi vseeno poskušamo, no, tudi kadar je nekdo, ne vem, precej oddaljen iz Ljubljane, poskušamo najti podporo v lokalnem okolju v čim krajšem času. In je potem tudi to na en način taka prednostna obravnava, no. Kako pa v tem smislu komentirate spremembe, ki naj bi jih na to področje vnesel zakon o psihoterapevtski dejavnosti, ki je bil pravkar sprejet v prvi obravnavi v Državnem zboru? Se mi zdi zelo pomembno vprašanje. Kot članica Zbornice kliničnih psihologov Slovenije se zelo strinjam s tem stališčem, da je absolutno potrebno urediti področje psihoterapije v zasebnem sektorju. Medtem ko je pa v zdravstvu to področje že zelo dolgo, zelo dobro urejeno. Mi psihoterapijo, na primer, da vam malo prikažem, kako je to pri naših bolnikih, uporabljamo kot en način podpore. V določenem delu je lahko celo škodljiva. Tako da tukaj je res pomembno, da strokovnjak, ki to dela, ima tisto osnovno izobrazbo, se pravi iz medicine, iz psihologije. Tudi delovni terapevti, socialni delavci so že v zdravstvenem sistemu in izvajajo psihoterapevtske storitve, ki pa so vseeno samo en način pomoči, ki včasih ni primeren. Tako da je tukaj v prvi vrsti zelo pomembna diagnostična ocena, ki ni ena in končna, ne, tako kot na področju mogoče levkemije, na začetku zdravnik pove, ok, bolnik ima levkemijo,
Potem pa z vsemi raziskavami, preiskavami pridemo do tega, kakšen tip je in kakšno zdravljenje je pomembno, kakšno je potrebno. Podobno je pri nas. No. Ne ugotovimo mogoče vsega ta prvič, ampak ko imaš zadostno znanje iz diagnostike, ki je zelo pomembna, potem lahko tudi primerno in individualizirano oblikuješ neko obravnavo. In to se mi zdi zelo pomembno. No? In se mi zdi, da bi bilo vnašanje nekih, kako se temu reče, mogoče psihosocialnih svetovalcev, se mi zdi ta izraz mogoče bolj primeren, lahko na določenih, oziroma lahko nevarno, no? Zato ker veliko teh znanj nimajo, jih je pa res treba imeti sploh pri naših bolnikih. No? Če bo predlagani zakon o psihoterapevtski dejavnosti v praksi zaživel v obliki, v kakršni je predlagan, pravzaprav celotna medicina, celotna medicinska stroka in ostale stroke, ki delujejo na področju klinične prakse, opozarjate, da ima to lahko zelo škodljive posledice za obolele. Lahko morda kaj več poveste o tem? Ja, jaz bi dala mogoče en tak primer na našem področju, pri bolnikih z rakom, sploh pri bolnikih s krvnimi raki. Pomembno je vedeti, iz kje kakšen simptom izhaja, ker je od tega zelo odvisno zdravljenje. Naprimer, depresivno razpoloženje je lahko posledica veliko stvari. Lahko gre za neko reakcijo na bolezen, lahko gre za depresijo kot duševno bolezen, lahko gre pa v končni fazi tudi za eno posledico bolezni hematološke, onkološke ali pa za posledice zdravljenja. In tukaj je naša obravnava zelo različna. Mene skrbi, da nekdo, ki nima izkušenj na tem področju, tega ne bo znal ustrezno prepoznati in bo potem tukaj tudi obravnava neprimerna in v veliko primerih lahko celo škodljiva za bolnika.